tudi zdaj še po 4 mesecih po tem neurju dejansko se srečujemo prav vsi, ki smo bili prizadeti v tem neurju, kar z takimi hudimi morami in tudi, bom rekel, kar z težkimi psihičnimi stanji. Teden je naokoli, dobrodošli v novem Ljubno podcastu. Z mano današnji gost, gospod župan občine Ljubno. Lep pozdrav in hvala, ker ste se udeležili našega podcasta. Hvala vam, da ste me povabili, pa da lahko povem kaj lepega tudi o Ljubnem in o našem skakanju. Se ni treba samo lepo govoriti, tako kot je, resnico. Dajva se najprej lotiti mogoče vprašanja, ki ga postavim vsakem svojem gostu. Kdo je gospod Franjo Naroločnik? Ja, zdaj, če začnemo čisto od malega, pa sem najbrž res ta prvo smučarski skakalc. Ker na naši kmetiji so seveda te male skakalnice in če smo se že začeli kam ozirati iz svoje sobe, je bila seveda prva skakalnica, pa recimo, da smo tam zrasli, ampak seveda skozi življenje nas je pot vodila pač kjer nas je, ostal pa sem zvest našemu Ljubnemu, našim tradicijam, se pravi skokom, če smo zdaj v tej temi, potem seveda tudi našemu flosarstvu, našim lepim navadam, ki jih imamo na tem našem podeželju, našim tradicijam, ostal zvest naši naravi in ostal zvest našim ljudem. Torej sem župan, 4. mandat, prej sem bil pa že 12 let direktor občinske uprave, se pravi, da sem že skoraj 30 let zavezan občini Ljubno, zavezan našim krajem, našim ljudem in upam, da smo seveda skupaj z njimi naredili marsikaj zelo lepega za naše kraje in ljudi. Že kar nekaj let obiskujem Ljubno in vsakeč je nekaj novega, vsakeč poskrbite, da vaši vaščani pridobijo kakšno novo stvar. Vemo pa, da so letos bile zelo hude poplave. Koliko je to prizadel občino in prav tukaj Ljubno ob Savinji? Ja, mogoče bi začel ravno iz lanskega leta, ki je bil tak višek delovanja naše občine, tudi višek našega skupnega sodelovanja. Lani smo postali najprodornejša podeželska skupnost v Sloveniji in tudi v zlati skupini 5 najprodornejših podeželskih skupnosti v Evropi. Se pravi, izjemno priznanje, ki nam ga je podarila Komisija Evropske unije. Res z krasno infrastrukturo, s krasnim sodelovanjem, tako z ljudmi, z društvi, z podjetji, kot so seveda z vsemi, ki sodelujejo pri razvoju naše občine. Zelo veseli in ko sem pripravljal govor o občinskem prazniku, ki je bil letos prav 4. avgusta, sem imel tak krasen govor, ki pa sem ga seveda v jutranjih urah omaknil na rob svoje mize in se posvetil reševanju življenj, kot seveda tudi vsi moji prijatelji, prostovoljci, gasilci, civilna zaščita. In 4. avgusta je dejansko res nam ta občinski praznik, to naše slavje odneslo, ta poplava, te padavine. Srečni, da smo preživeli, pa zelo nesrečni zaradi vsega, kar nam je takrat ta voda povzročila. Še danes imamo kar 13 družin razseljenih, pa kar nekaj ljudi še čaka, kaj bo odločitev v zvezi z njihovimi hišami. Jaz srčno upam, da jim čim prej najdemo rešitev in da lahko začnejo kot ptički plesti nova gnezda, kjer bodo lahko zaživeli. Jaz verjamem, da bomo res z naprednostjo, odgovornostjo pripeljali Ljubno spet na ta zmagovita pota, kot je bilo v lanskem letu. Kako je mogoče za nas? Nas niso tokrat prizadele poplave, pa mogoče se niti ne zavedamo, koliko je to hudo, ampak tudi vaša hiša je bila zelo blizu vode, kolikor sem seznanjena. Kako je vi na funkciji župana, hkrati morate reševati celotno situacijo občine,
zraven pa tudi vi ne veste, ali bo voda prišla v hišo ali voda ne bo prišla v hišo, kakšne bodo posledice, kako se vi spopadate s tem? No, seveda, teh občutkov ne privoščim nikomor. Dejansko je bilo že v nočnih urah, ko smo šli pač alarmirati ljudi okoli po občini, zelo, zelo nevarno naše početje. Vse vode so nenormalno naraščale. Jaz sem recimo pustil avto tamle gore in zaselka, ker sploh nisem več mogel z njim domov, pa hvala Bogu, so se tudi ti ljudje nekako rešili. Bili so pa vsi v minuti do tega plazu, ko bi lahko v bistvu odnesla več družin, odnesle več hiš, ampak lahko bi pa tudi ljudi, ampak hvala Bogu smo nekako kot ljudje uspeli preživeti. Drugi korak je bil reševanje sosedov, ker so bili vsi zaliti z vodo, nekaterim je kamenje zasulo hiše, sam sem s traktorjem vlačil avtomobile ven iz te vode, iz tega kamenja. In ko smo nekako uredili te osnovne stvari, sem šele pogledal, kako je okoli moje hiše. K sreči ni bilo vode, sem pa videl, da je pa dejansko tekel potok po skakalnicah, se pravi, prav nad skakalnicami se je porušilo kar 3-4 precej veliki plazovi, ki pa so k sreči oplazili te naše skakalnice, naredili sicer nekaj škode, ampak vsaj kot profil je ostal. Potem sem se seveda po kar dolgi poti napotil peš do naših pisarn, kjer smo že imeli štab civilne zaščite. Pol pa se je seveda začelo generalno reševanje vseh pač najprej ljudi, ki so ostali ujeti v svojih hišah. Moram reči, da tudi seveda v tistem času, ko sem jaz reševal sosede, je civilna zaščita in gasilsko društvo vse delovalo kot, bom rekel, pravi stroj. Ampak ti ljudje so ostali ujeti v hišah in smo potem tudi s helikopterji in drugimi pač načini reševali te ljudi. Hvala Bogu, še enkrat poudarjam, rešili vse. Nismo pa seveda mogli rešiti vsega premoženja. In to je bil tak adrenalin, ko v bistvu niti takrat ne občutiš dosti, ampak samo gledaš, kako reševati, kako rešiti sebe, kako druge. Seveda, ko pa tisti mine tisto najhujše neurje, pa seveda začnejo čustva svojo pot. In lahko rečem, no, da tudi zdaj še po 4 mesecih po tem neurju dejansko se srečujemo prav vsi, ki smo bili prizadeti v tem neurju, kar z takimi hudimi morami in tudi, bom rekel, kar z težkimi psihičnimi stanji, ker seveda ob tem doživljamo, kaj vse je prej bilo že urejeno, pa nam je narava v bistvu v parih urah odnesla vse, kar smo si prizadevali urediti v mojih preteklih 30 letih, nekateri pa še le. Kaj pa sedaj vidimo, ko se vozimo tukaj, da delate s polno paro, pospravljate, obnavljate. Kaj pa, ne vem, ko se pojavijo padavine, je prisoten sigurno strah, kaj to prinaša? Ja, mi smo imeli od tega avgusta smo imeli kar 3 zelo visoke vode in lahko rečem, no, da je bila naša skrb najprej posvečena seveda ljudem in tudi zaščiti tistega premoženja, ki nam je dejansko po avgustu še ostalo. Ogromno smo naredili, ampak seveda voda je mogočna sila in njej se ne da kar tako z enostavnimi ukrepi postavljati nasproti, ampak seveda se vsi zavedamo, da bo za eno bolj dolgoročno in bolj močno protipoplavno zaščito potrebno kar več let. Jaz upam, no, da smo vsaj za te ljudi, ki živijo ob vodah, poskrbeli vsaj v neki osnovi in da se tudi sami zavedajo, da ob napovedi večjih padavin, da se prav čas umaknejo na varno in tudi dragocene stvari pospravijo. Tako da gremo z skrbjo v naslednje dni. Vsak mesec bo boljše. Jaz verjamem, da v kakih 2-3 letih pa dejansko pridemo do enega stanja, ko bomo rekli,
zdaj pa smo pripravljeni tudi na malo večje vode. Seveda pa ob tem ostajajo strahovi zaradi teh plazov. Mi imamo preko 200 plazov, ki so živi in ob večjem deževju spet začnejo se premikati, tako da imamo res te službe geologov, tudi statikov, gradbenikov non-stop na preži in tudi v akciji, se pravi, da čim prej pridobimo projekte sanacij in da tudi čim prej z gradbenimi podjetji rešimo naše stanje in ga vzpostavimo v prvotno. Bi pa ob tem izkoristil tole. V teh najtežjih časih, ko smo ostali sami, ko smo videli, da je razdejanje tako, da ga niti približno sami ne zmoremo, so nam pa prišli na pomoč gasilci. Gasilci in prostovoljci iz cele Slovenije, tudi preko meja, in prav njim gre zahvala v bistvu, da smo tudi mi v teh popoplavnih dnevih nekako dobili upanje in zagledali luč na koncu tunela, da pa se mogoče res kdaj vrnemo v stanje pred to poplavo, in res njim gre tudi z tega mesta vsa zahvala in bomo tudi vse potrudili, da na simboličen način nekako vrnemo tem prostovoljcem naše srce, da jim pokažemo, kako dragi so nam, in tudi v sklopu letošnje tekme predvidevamo ta dan prostovoljstva oziroma praznik prostovoljcev, tako da res povabim vse, ki so nam pomagali v teh dneh, da seveda pridejo tudi na našo tekmo svetovnega pokala, da tudi tam mogoče proslavimo eno novo obdobje, en nov čas, ki so nam ga pomagali graditi. Ja, zelo lepa gesta iz vaše strani in zelo lepa gesta vseh prostovoljcev, ki so vam priskočili na pomoč. Kar v velikem številu so se takrat odzivali na pomoč. Kako so se pa mogoče na to odzivali domačini? Ja, v teh časih je vsaka iskrica pomenila ogromno. In ti prvi prostovoljci so dejansko res pomenili en tako začetek upanja za vse, ki so bili res zelo prizadeti. Posebno pa ta organiziranost gasilske zveze je izjemna, in ko smo videli vse te kolone gasilskih avtomobilov, ki so bile v nadaljevanju seveda tudi kolone vozil naših prostovoljcev, ki so nam prihajali pomagati, so nam kar nekako žgali eno novo moč in res sigurno lahko govorim v imenu prav vsakega, ki je bil prizadet, da je s temi ljudmi nekako smo na novo zaživeli, začeli na novo upati, tako da res iskrena hvala. Seveda, zdaj, če smo že ravno v temi naših skokov, tudi na skakalnici smo rabili ogromno ljudi, ogromno dobre volje, da smo nekako počistili ta iztek največje skakalnice, ki je bil napolnjen z muljem, da smo se lotili malih skakalnic, ki so bile dejansko res prizadete z temi plazovi. Sedaj so v enem stanju, zagotovo za zimo v zadosti dobrem stanju, seveda za letno sezono pa moramo se vsi potruditi, da nekako najdemo dodatna sredstva, finance, vire, da bomo vzpostavili ta center skakalnega športa v prvotno kondicijo. Ja, sigurno. Potrebujete manjše skakalnice, predvsem zaradi razvoja podmladka. Me pa zanima, zelo smo veseli, da tekma bo, kot je bila včeraj potrjena. Jaz bi se vam zahvalila za vas trud, da to omogočate skupaj z vsemi ostalimi. Koliko je pa napor mogoče ta tekma? Vemo, da vsi vaščani, da zelo delate srcem in ste zelo zdraven skokov zaradi srca, zaradi ljubezni do športa in do, ne vem, vaša skupnost tukaj je tako, vedno se počutiš domače, ne glede na to, kdaj prideš. Sama nisem bila tukaj doma, pa sem se vedno počutila doma. Koliko vas to povezuje mogoče ta tekma?
Ja, hvala ti lepa za tele besede, mi je zelo všeč, no, ker seveda nam je to eden največjih zahval, se pravi, da se vi kot tekmovalke počutite dobro, tudi vso to strokovno osebje, ki pač spremlja tekmovalke. Ljubno ima res tradicijo tega skakanja, z temi starimi skakalnicami, najstarejšimi tekmami. Od takrat naprej gre ta tradicija res v nove višine, na nove nivoje, in koliko ljudi je vpletenih v to. Jaz bi rekel, da število nima smisla omenjati zaradi tega, ker smo bolj kot ne vsi vpleteni v to na takšen ali drugačen način. Seveda mi delamo za to tekmo celo leto, na tak ali drug način. Seveda se pa največ pokaže, koliko je naših organizatorjev prav ob sami tekmi in v pripravi same skakalnice. Zelo sem ponosen na te ljudi. V tem času se je dejansko res oblikovala tudi izjemno zdrava sredina delavcev, ki nam pomagajo. Poleg naših seveda tudi vsi iz cele Slovenije, zanesenjaki, športni, skakalni, tudi iz vaših koncev. Pa ne samo iz vaših, seveda tudi iz drugih. In res iskrena hvala tem strokovnjakom. Mi smo se hitro začeli zavedati, da naše srce ni dovolj, da rabimo tudi nekega strokovnega znanja, in smo ravno zaradi tega nekako uspeli pridobiti največje slovenske strokovnjake na področju skakalnega športa. Vse to pa nadgradili z našim dobrim delom, z našo odgovornostjo, z našimi sponzorji, ki nam pomagajo voditi to tekmo, ta management predvsem. Na občini pa je v bistvu predvsem bila vsaj pred toliko in toliko leti ta investicija. Moram reči, da občina v same tekme ni toliko vključena, seveda organizacijsko je z raznimi delavci, z raznimi službami, ki pomagajo pri tem. Dejansko pa je bila naša največja vloga pri sami investiciji. In seveda je investicija za tako majhno občino nekaj izjemnega, ampak na drugi strani pa nam zagotovo daje tudi eno prepoznavnost, ki jo imajo le redke občine ali pa le redke lokalne skupnosti, in prav je, da smo Ljubljenci, Zgornji Savinjčani, na vse zadnje tudi Slovenci ponosni, da je to naše malo, veliko Ljubno ena od zibelk skakalnega športa za dekleta. Ja, ravno to sem želela vprašati, če mislite, da je sama tekma prinesla mogoče več turizma v te kraje ali pa večjo prepoznavnost. Se vemo, cel vikend traja tekma, prenaša se vseeno na televizijo, vseeno slišijo ime Ljubno. Ja, seveda, ti učinki so multiplikativni, definitivno vplivajo na več vej našega razvoja. Zagotovo pa poleg te same prepoznavnosti znamke Ljubno kot centra skakalnega športa in seveda s tem tudi povezave z naravo, z nekimi danostmi, ki so v Zgornji Savinjski dolini, pomenijo tudi eno dobro znamenje investitorjem, da si upajo investirati v te kraje, se pravi v neki zasebni sferi oziroma pri nočitvah, pri drugih turističnih ponudbah, kar pa mislim, da je najbolj pomembno. Ljubno je dejansko v tem zadnjem desetletju in še kaj več vzporedno z tekmo svetovnega pokala zraslo tudi v teh nočitvenih kapacitetah večkratno, oziroma mi smo celo nekje delali analize več kot od 30 do 50% na letni ravni, kar je v teh 10-15 letih prineslo od 40 postelj, ne vem, bom rekel 15 let nazaj ali pa 20 let nazaj, do preko 400 postelj, ki jih imamo zdaj trenutno recimo na razpolago. In seveda ob teh posteljah pa rastejo tudi druge turistične kapacitete, druga ponudba, in dejansko lahko rečem, da Ljubno je v tej polni turistični sezoni polno. Nadgradili smo to, seveda nadgraditi smo znali tudi z drugimi ponudbami, ki nekako zapolnjujejo to predsezono in posezono, se pravi z ribolovnim športom, z ribiškim športom. Seveda poplava bo zdaj naredila nekaj let pauze, ampak vseeno mislim, da je ta
trend, ta smer naša začrtana in verjamem, kot sem že prej povedal, tudi, da v roku enih 2, 3, 4 let, da se dejansko vrnemo v te stare tirnice in doživimo Ljubno tudi kot enega od biserov Zgornje Savinjske doline. Se vrneva zdaj malo na začetek. Ste omenil, da je bila kar velika investicija, torej 4. mandat, ne? Torej ste zraven tekme že kar od začetka. Kaj vas je prepričalo, da ste pristopili k razvoju dejansko ženskih smučarskih skokov? Ja, veste, to ni samo moja odločitev, ne? To je odločitev seveda vseh občinskih svetnikov, ki pa seveda odločajo na podlagi enih svojih informacij, nagnjenj in tako naprej. Jaz moram reči, da so vsi ti občinski sveti bili zelo naklonjeni tej investiciji, seveda pa zavedajoč se, da nam ob tem stojijo ob strani tudi naši največji podjetniki, ne samo na Ljubnem, ampak seveda tudi iz cele Slovenije. In seveda, ko imaš tako močno zaledje na eni strani strokovnjakov, zanesenjakov in potem tudi nadgrajeno z finančnimi viri, potem je vse lažje. Je pa, se pravim, za tako majhno občino je to kar hud zalogaj. In se pravim, na nek način upam, da vsi domačini razumejo, da je to potrebno, da to daje na prepoznavnost občine, kot jo ima redko katera občina. Na drugi strani pa seveda moramo ob tem nekako čuvati, tudi da razvoj ni za to prikrajšan. Se pravi, da tudi zaradi tega razvoja ne stojijo druge stvari, ki jih občina kot obvezne dejavnosti mora izvajati. In lahko rečem, no, da smo ob, bom rekel, kar zelo lepi infrastrukturi, ki smo jo imeli pred to poplavo, dobili takrat še tudi nov kulturni center tule gor, ki nas je dejansko resnično potem z tem priznanjem v lanskem letu za najprodornejšo podeželsko skupnost zaokrožil te naše investicije in nam tudi dal potrditev, da to, kar delamo, da je prav. Ja, mislim, da delate prav, zelo prav, glede na to, da obiska v poletnem času vam sploh ne manjka. Po zimi pa jaz upam, da zadnji vikend januarja, da bo obisk ogromen. Zdaj me pa še zanima, sam ste bil skakalec. Kaj so vam smučarski skoki dali? Ja, nam so bili kar položeni v eno zibko tamle, tako z strani družine, kot seveda vseh sosedov in prijateljev. Kaj so mi dali? Dali so mi eno tako povezano s tradicijo mojih staršev, mojih prijateljev. Dali so mi eno izjemno možnost druženja, tudi če gledamo s takratne perspektive, v bistvu za dosti poceni, kvaliteten, kakovosten šport, ki nas je odpeljal malo preko meja svoje občine, se pravi po vsej Sloveniji, dal izjemna znanstva, poznanstva in nas nekako na nek način tudi opredelil ali označil, se pravi, da v tem športu, ki je bilo nekako naš najmočnejši šport, ne da je bil edini, ampak naš najmočnejši šport, da moramo ostati v njem in seveda tudi mlajšim generacijam dati možnost, da v njem najdejo, ne vem, mogoče sebe, najdejo en svoj smisel, najdejo eno vrednoto, za katero je vredno trenirati, za katero je vredno delati, in tudi mogoče v nadaljevanju kariere skozi svoja znanja, pridobljena znanja, predajati to mlajšim generacijam naprej. Kako bi pa komentirali razvoj ženskih smučarskih skokov? Kako ga vidite čez vaše oči? Moram reči, da jaz sam od vsega začetka izjemno pozitivno. Ko sem jaz prenehal s svojim skakanjem, so se ravno začele prve punce skakati in lahko rečem, da so bile
popolnoma enakovredne fantom, seveda v mlajših kategorijah, pa je potem seveda zaradi načina tekmovanja, zaradi poudarjanja te fantovske fizike so nekako prenehale, ampak ko smo pa dobili to možnost oziroma to možnost razmišljanja, da bi tudi punce lahko skakale, pa ko smo videli v bistvu zdaj te prve tekmovalke, ne, pa to bilo to. Mi smo rekli, zdaj to je pa res to je šport, za katerega se splača delati, in ta razvoj potem tehnike, povečanje števila punc, ki so tekmovale in trenirale, nas je pa navdušil. No, jaz mislim, res smo navdušeni za potekom razvoja tega športa in mislim, da danes prav vsak, ki je mogoče pred 15 letom še rekel, da punce pa niso za ta šport, da se lahko krepko ugrizne v jezik, pa da priznanje v bistvu tistim, ki so ta šport spodbujali od vsega začetka. Ja, ravno v preteklih dneh sem se pogovarjala z eno bivšo skakalko in ravno to, kako hitro v bistvu se je disciplina ženskih smučarskih skokov razvila, da to lahko ena punca doživi v svoji karieri, pomeni, da se zelo hitro odvija. Definitivno je k temu sigurno pripomogla in prepoznavnost preko BTC-ja, tekme na Ljubnem in same občine Ljubno, ker ste takrat z odprtimi rokami sprejeli totalno nerazvito disciplino in mogoče takrat na začetku celo so si vsi predstavljali, da je to brez veze. No, ampak, če že kar pogledamo nazaj, naša prva tekmovalka, recimo tega močnejšega kalibra, Monika, je bila krasna skakalka, ne? Bi rekel, ok, seveda je šel stil naprej, tehnika, oprema in vse skupaj, ne? Ampak že ko smo Moniko gledali, ne? Nas je navduševala, ne? Potem pa seveda sploh pa Val, ki je prišel za njo, je pa seveda vsaka generacija močnejša in ne vem, no, če še kdo dvomi, bi ga jaz povabil res na trenersko klop, pa da skupaj pogledamo, bom rekel, to vožnjo punc, odriv in vse, kar se v zraku dogaja, pa da vidimo, kdo od moških si še upa kaj takega narediti, ok, poleg aktivnih športnikov. Gre res za izjemno atletiko, za izjemno, ne vem, skakanje in se pravim, te občutke, ki jih občutimo danes ob temu, ne vem, je težko opisati z besedom, mogoče bolj s kakimi občutki, pa mogoče kako solzo. Kako ste si pa počutili ob prvih stopničkah, ki so jih punce dosegle na Ljubnem? To pa je pika na i. Seveda, mi smo veseli najprej to, da smo uspeli skakalnico zgraditi, potem smo veseli, da jo uspemo pripraviti za treninge, da jo uspemo pripraviti za tekmovanja, da uspemo pridobiti tak amfiteater, se pravi, da najprej uredimo vso to obrobje skakalnice, da pride toliko ljudi na Ljubno. Ko pa to nekako nadgradijo naše punce z zmagami, ne samo zmagami, z tekmovalnim podijem ali pa tudi kakšno mesto pod njim, je to za nas nekaj izjemnega. No, to je res taka pika na i, ko noben od nas niti več ne stoji na tleh, malo smo v zraku, pa si nazdravljamo in objemamo, čestitamo in res iskrena hvala puncam za vse te uspehe. Mislim, da je to tisto, za kar živimo, za kar delamo. No, tudi v vaši občini imate nekaj uspešnih skakalcev, ki dosegajo odlične rezultate. Tako da upam, da res lahko naredite manjše skakalnice, da bomo imeli še kakšne šampione iz Ljubnega. Ja, brez malih ne gre. Seveda se zavedamo, da je piramida sestavljena iz ogromnega števila mladih skakalcev, ki potem pridejo do tega vrha. Jaz se zelo veselim, da del te naše piramide res pobiramo ne samo iz Ljubnega, da ga tvorijo tekmovalke, tekmovalci iz cele Zgornje Savinjske doline, pa ne samo Zgornje Savinjske doline, seveda celotne Štajerske regije in seveda uspehi so izjemni.
se jih veselimo. Jaz samo upam, no, da bo strokoven kader še naprej peljal s takim uspehom. Pa da ne pozabimo tudi na druge tekmovalce. Seveda imamo tudi odlične alpske smučare, imamo odlične nogometaše in še kaj, tudi v svetovnem vrhu. Odbojkarice, še da ne bom koga pozabil, no. Seveda vsak športnik iz majhnega kraja je naš proizvod in prav je, da se za šport in za športno infrastrukturo trudimo in upam ja, da tudi z občinskimi svetniki najdemo tudi v nadaljevanju konsens glede teh naših investicij nadalje in seveda tudi izvajanje prireditev. Še ena stvar me zanima. Nikoli nisem bila na flosarskem balu. To je vaša tradicija. Dajte nam malo opisati, kako to poteka, kako izgleda flosarski bal. No, brez flosarskega bala se niti zaljubiti ne moreš. Torej ne vem. Če to gre, v glavnem, seveda, gre za eno najstarejših tradicionalnih etnoloških prireditev, mislim, da kar se tiče flosarstva, celo najstarejša v Evropi, ali pa mogoče še kje naprej. Zmeraj začnemo v prvo nedeljo oziroma v tednu pred avgustom in letos nam je tudi to odplakala poplava, no, ampak definitivno se bomo k temu prazniku vrnili. Gre za obujanje tradicije, ko so naši dedje vozili splave, se pravi rezan les, tesan les preko Savinje, po Savinji, Savi in Donavi do Beograda in tudi do Črnega morja, ga tam prodali in se seveda vračali z temi dobički domov in seveda tudi na tak način Zgornjo Savinjsko dolino nekako obogatili standard teh ljudi. Pravili so včasih, da so na Flosu bili prav vsi odrasli možje, razen župnika in župana ali pa najpomembnejšega človeka v vasi. Se pravi, da pomeni, da je to res nam včasih pomenilo glaven vir preživetja in je prav, da se tega spominjamo z našim flosarskim balom. Se pravi, letos bi bil 63. po vrsti, naslednji bo pa kar 64. In da tudi mlade vzgajamo v tej tradiciji naprej. Jaz upam, da tudi to tradicijo pripeljemo skupaj z Evropsko zvezo splavarjev pod okrilje UNESCO, se pravi, da bo zavarovana tudi kot nacionalna tradicija in kulturna dediščina. In seveda se bomo z fanti, ki so zelo zagreti flosari, potrudili, da naša znanja, da to izročilo prenesemo tudi mlajšim rodovom. Vsak, ki pride na Ljubno, mora vedeti, kaj je flosarski bal pa smučarski skoki. Za te dve stvari najmanj, pa še za cvetno-nedeljske potice, ne, to so naše butare. Za te tri stvari je najmanj, kar moramo vedeti. Ja. Hvala lepa, ker ste bil moj gost v podcastu. Obenem vam želim lepe praznike in uspešno zdravo novo leto. Če lahko izkoristim, no, pa mogoče res vsem prostovoljcem zaželim iste besede, se pravi najprej zahvalo, potem pa veliko srca tudi v prihodnje, vse najlepše želje iz Ljubnega za Božič in za novo leto, naj to velja tudi za tebe in tvojo ekipo in seveda vse naše soorganizatorje, vse naše ljudi, ki nam bodo v januarju prišli pomagati in ki nas bodo v januarju tudi samo obiskali. Naj bo leto srečno za vse. Hvala lepa. Hvala tebi. Hvala vsem vam, ki ste spremljali današnji podcast. Vmes do naslednjega ponedeljka vam dovolim, da si kupite karte za tekme na Ljubnem.